Je kur, zdaj ga zdaj štit ne vidim, kaj? Ne, ti samo snime linije, sej, na računalniki, da se vidijo. Je kur, zdaj. A, je sem pomega, kdaj štit zgledi ti lepo, ja. Raketo, zdaj pogledaj, pa se sprosti, že ak leti, zdaj. Dobro, ne? Probe ga tak si zešo. Tako si zašel nizko proti sebi, pa zategni gor, da zašumi mimo nas, zum. E, družimo, dali kamero gor na avion.